Mnogi bi rekli, da je v cestnem dirkaču čist premalo dirkanja, zato smo danes prišli v eno garažo, kjer imamo dejansko eno formulo, enega dirkača, lahko bi rekli tri, ampak ta pravega čist zares samo enega. In danes bomo imeli malo vprašanj za Marka in pa za tale njegov stroj. Hvala lepa za besedo. Dej čist tak po domače povej, kaj je tole? Kaj mi dva popredspojeno nimava lih veliko pojma, veva sem tukaj, da je v bistvu formula za horske dirke. To je tovarniška prototipna formula italijanskega proizvajalca Wolf Racing Cars. Točno ta, ki jo gledamo tukaj, je model GB08 Thunder. Poganja ga 1,1 literski Aprilian Factory V4 motor, ima blokada pri 13500 bratih. Iz sebe stisne ven nekih 220 konjev, pogon je na zadnjem par koles. Zadeva je pač narejena v veliki večini iz ogljikovih vlaken oziroma po domači iz karbona. Tehta pa 375 kg. Brez tekočin, s tekočinami pa recimo tam nekih 395, ker je limit za to kubaturo v gorskih dirkah 390 kg. Evo. On je že v bistvu vse povedal, sploh skoraj nimajo vprašanja, ampak ne, vse imajo za vprašati. V glavnem, to je zdaj ta prav karbon, avto je res lahek, pa v bistvu tudi konji, kad damo na to težo, je to pač res hudo razmerje. Tukaj sem videl, da je tudi volan snemljiv, a ne? Ja. Tako, kaj treba. Ok, gremo, če smo že pri volanu, povej mi, kaj se znajde na takem volanu, kaj so te gumbi? Pa ekran vidim, da ima tudi. Ja, volan tukaj, se pravi, tako, kot smo rekli, je snemljiv, elektronsko povezan z računalnikom. Tukaj zgori vidimo, se pravi, LED lučke, ki bom rekel nekako označujejo, se pravi, število obratov. Glede na naraščanje obratov se tudi barve lučk spreminjajo, konča se z rdečimi. Zadaj imamo karbonske pedal shifte, se pravi, levo, tako kot pri avtomobilih, se pravi, za prestavo nižji, desen za prestavo višji. Se pravi, stranski robovi so oblečeni v alkantaro, za čim boljši oprijem, se pravi, tako kamo na rokovicah silikon pa alkantara gre sta super skupi in pač poskrbijo za maksimalen grip oziroma oprijem. Drugač pa imamo tukaj, se pravi, LED ekran, na katerem se pač izpišejo podatki telemetrije oziroma pač osnovno izhodišče na volanu označujejo, se pravi, lap time oziroma časi krogov, se pravi, trenuten čas kroga, najhitrejši krog, pa imamo temperaturo vode, napetost baterije, se pravi, ko prožgemo, se pač pokaže en, se pravi, pokaže tudi pozicijo menjalnika, se pravi, layer prva, druga, tretja, četrta, peta, šesta. Na vrhu imamo pa tudi en ta graf, se pravi, označuje se pravi, stanje pripravljenosti dirkalnika, ki se pržge, je taka svetlozelena barva, pol časoma, ne, ki se pa pač, bom rekel, voda se greje na delovno temperaturo oziroma ready to go, se pa pač lučke posvetijo zeleno, drugač pa se lahko s tem lepejč gumbom sprehajamo po telemetriji, se pravi, imamo pol še pozicijo gasa, se pravi, razne pritiske in od bencinske črpalke in takih stvari. V glavnem vse pač potrebne stvari oziroma parametre, na kjer je treba biti pozoren. Tale rdeč knof oziroma gumb se z napisom Rain je dežna mapa. Ko ga držimo, se tukaj na stranski LED lučki pokaže rdeča pikca in zadeva je v programu za mokro vožno. Se pravi pač optimizirana elektronka, se pravi pač malenkost imam podivjan, zaradi tega, ker formula nima ne ESP, attractiona, nič nima tudi ABS-a, ne. In bom rekel nekako pol motor sam od sebe umil to naraščanje obratov pa vse, ne, ki treba biti že tako veliko bolj pozoren kot na suhem. Pa pač je bil gumb, je pa pač gumb za neutral oziroma za LR. Se pravi, ko ga hočemo dati z prestave, držimo gumb, pa pač pedal shift dol in se pač skoči v LR. Čist na kratko. Na kratko, na dolgo je to je. Če ti je pa med dirko dolg čas, pa kakšne igrce igraš, kakšne Tetris ali pa kačo, a ne? Ja, kača ali pa Tetris. Najboljša opcija je. Ok, me pa zanima, recimo, pač ta volan od formule je čist drugačen
od avta, ne? In tudi sam občutek, oziroma da se ti navadiš vseha, oziroma manevriranje, da pač najbrž ni lih najbolj simpel, a te je bilo težko ta preklop iz avta na formulo, na, tudi na sam recimo sedalni položaj, ki je ful nizk, pa meni zgleda, da je lih najbolj udobno tukaj noter, pač ne vem, povej malo, kako se je tebi zdelo. Ja, tako, ko si sam rekel, volan, že pač po obliki in ima nad skupnega z avtomobilskim in pač ja, glih tako je v bistvu s handlingom oziroma pač z načinom zavijanja, zaradi tega, ker volan pač tukaj je direkten, pri avtomobilu je pač asistirana. Ne? In ja, pač posledica tega je, da lahko na direkten oziroma prek direktnega volana dobivaš direktne informacije iz ceste, a ne, in pač veliko bolj točne, tako da, če veš, kaj delaš oziroma znaš te informacije pretvoriti, je to absolutno, absolutno, kako bi rekel, priceless. Handling oziroma nasplošno informacije, ki jih dobiš zaradi volana, ki je neposreden oziroma direkten, so pač res neprecenljive. Tako da, tako kot sem rekel, če znaš vse te informacije pretvoriti, je to za voznika res poezija, tako da, kar se pa sedeža tiče, je pa narejen prav posebej po meri zame, narejen je iz posebne pene, ki v bistvu ekspandira, tako da pa čak le nekega udobja ni, ampak spet posledica tega neudobja je, da lahko čez rit, čez hrbet čutiš vse, kar se dogaja v zadnjem modelu formule in spet ponavljam, če seveda znaš to pretvoriti informacije, ki ti pridejo prav, oziroma, da lahko na podlagi tega izboljšaš stvari. Tako je, da potem v bistvu te informacije ti preneseš svojim mehanikom, da oni lahko potem naredijo spremembe, kar se tiče nastavitev. Ne? Pa lahko gremo v bistvu zdaj kar naprej k temu, se pravi nastavitve in aerodinamike in podvozja, kaj se v bistvu tle sploh da, pa verjetno predvidevam, nima pa nobene aktivne aerodinamike, se pravi, da bi lahko jo avto sam spreminjal. Ne? Ja, aktivna aerodinamika v gorsko-hitrostnih dirkah itak ne sme biti, se pravi pač po pravilniku, okay. Po pravilniku predpisan, da ko ti štartaš, se pravi od štarta do cilja, ne sme biti nobenih movement delov oziroma pač nobenih dynamic delov, se pravi nekih aktivnih krilc bilo česa. Kar se pa tiče samega performansa, ki se ga da nastavila tukaj na Thunderju, je pa, tako kot smo se že prej pogovarjali, se pravi, aerodinamika se nastavlja izključno s zadnjim spoilerjem, se pravi, z nagibi gor-dol in stranskimi krilci, spreden del je stacionaren oziroma fiksen, se pravi, v bistvu jaz s zadnjim spoilerjem nastavljam ta aero balance oziroma pač aero neko to ravnoteže formule, se pravi, bolj kaj zadnji spoiler odprt, več proizvaja downforce oziroma pač več zraka se v spoiler zaletava in pač posledično recimo formula spredi precej razbremenjena, ne, ker se čuti tudi na volanu, tako smo se prej pogovarjali o nekih srednjih hitrih ovinkih, se to najbolj čutne, takrat, ko aero začne opravljati svojo funkcijo, to je tam nekje pri 140 km na uro in pol posledično je treba tudi nekako prilagoditi stil vožnje, ne, se pravi zadi bolj kaj spoiler odprt, bolj bom rekel je nekako zadeva prizanesljiva do voznika, zaradi tega, ker ti lahko pač bom rekel na nek način marsikaj odpusti, ker je zadej tokšen stik s tlemi oziroma pač zaradi spoilerja zrak tiši formulo precej na tla in ko pa spoiler se pravi odpreš, da gre pač bom rekel več tega airflow oziroma zračnega toka čez formulo, je pa treba posledično pol tudi prilagoditi, bom rekel, način vožnje, zaradi tega, ker spredaj se pol pač zgodi, da je, tako kot smo rekli prej, ta aero balance se lepše razporedi, tudi spreden del lepše tiši tlom oziroma pač ima boljši stik s podlago, se pa posledično zadnji del razbremeni in, bom rekel, zaradi tega je treba prilagoditi način vožnje in biti predvsej bolj precizen na stopalki za plin oziroma gas, ne. Tako da, ja, načeloma to. Kar se pa pač tukaj da še nastavljati, so pa pač amortizeri, ki so v bistvu pač spredi imamo za razliko od
radikala bomo prišli pol tudi tja, je monošok, se pravi pač vpetje na karbonski monokok, torzije pač ni nobene, je to res zelo, zelo toga zadeva. Zaradi tega in to je v bistvu pač še ena izmed posledic stvari, kot informacije recimo iz ceste, iz dirkališča na voznika pobera še pač toliko boljš. Ne? Amortizeri so se pravi od Wolf Racinga, je pač prav njihov podvozje, spredi imamo, tako kot sem rekel, monošok, se pravi pač eno vzmet, en amortizer, zdaj imamo dve vzmeti, dva amortizerja, prideta se pravi za vsako kolo posebej in tudi način delovanja amortizacije se pač razlikuje od avtomobilov pač predvsem. Ok, na vsakih dirkah vemo, da je pač ful pomembna tudi izbira pneumatika, ne? In me zanima, če je pri formul kaj drugačna, ne? In tudi recimo pri tej dotični, a so dimenzije gum spredje zadje drugačne, malo kaj o tem povej? Ja, dimenzije gum tukaj na formuli so deljene, se pravi spredje je širina pneumatike 200, zadje 245 oziroma 250. Zdaj pa ja, tudi v bistvu čist drugačen pristop, se pravi, govorim celostno, kar se pneumatik tiče, se pravi, zmesi gume so pač precej mehkejše, vsaj pač, kar sem jaz vozil tudi prej na Impreci. Na Impreci sem konstantno vozil Michelin, tukaj sem lansko let celo sezono vozil Avon, ki so pač, bom rekel, nekako tiste najbolj performance gume, kar se tiče gorskih dirk. In pač tudi Pirelli, ne, tako da v bistvu nekako se pač vozniki formule držimo tako Avon Pirelli. No. Zdaj pač mogoče tukaj malenkostna problematika, se pač to bom rekel kar stalen problem, da so gume pač precej težko dobavljive. No. Lansko let sem jaz vozil en set gum za celo sezono, sicer smo pač odpeljali tri dirke samo. Ampak ja, no, smo imeli v bistvu s tem tudi že prej pri avtomobilih probleme oziroma pri Impreci, sem imel pač, se pravi, Michelinove pneumatike, niso bile deljene dimenzije, pa so bile v bistvu, recimo, je bila dimenzija, se pravi, 17 col je bila kar problematična, kar se tiče dobavljivosti, tako da je v bistvu to če bi vprašali vse druge voznike, no, bi pač povedali isto. Tako da ja, se pa pač razlikuje ne samo velikost pneumatik, se pravi, tukaj imamo 13-colska platišča, ne, na Impreci samo 17-colska platišča. Tako da ja, v bistvu pač posledično, se pravi, tudi pač vrtilen moment oziroma se vse skupaj veliko prej zgodi, kakor pri avtomobilu. Je pa pač tudi zanimiv podatek, ne, oziroma pač bom rekel spet, koliko je pri avtomobilu oziroma razlike med formulo po avtomobilom precejšnje, so pač tudi pritiski oziroma tlak v pneumatikah precej drugačni. Se pravi, spet se pač nastavlja glede na vremenske razmere, v Impreci je bil pač oziroma Michelinu nekako predpisan idealen tlak 1,7 bara, jaz vem pač recimo po izkušnjah, če govorimo pač neko Ilirsko Bistrco, recimo konc avgusta, začetek septembra, ko niso tiste najbolj ubijalske temperature, ne, tako kot pač recimo kakšen podnanos lansko leto, ne, ki je bilo 40 stopinj, ne, bila pač res specifika. Pri Impreci sem recimo, ne vem, izhodiščen tlak 1,7, na vrh sem recimo 2,2, 2,3, se pravi se nekih 5 kilometrih, ne, bom rekel, ta tlak raztegnil, narastil pač za nekaj pol bara. Pri formuli izhodiščen tlak sem lansko leto, pač glede na temperature pa proge, vozil tam okrog 0,9, 0,95, ne, se pravi pač, ki bi kakšen mislil, ne, da je to čist premalo, da je to čist prazna guma, ampak pač ja, formule take tlake imamo oziroma pač take so predpisani. Tako da ja, tako je vse drugače, sem rekel, pri formuli pa avtomobilu, ne, pač tudi pri gumah očitno razlika. No. Pa pač seveda, ne, se pač od proge, od vremenskih razmer več dejavnikov, ki vplivajo na to, ne, kakšen tlak je v pneumatikah oziroma pač tudi posledično, za kjer pneumatike se zbere, so to soft, medium, hard, recimo, tako. Me pa še nekaj zanima, pa po mojem tudi mars kakšnega druzga, po mojem si mi ne predstavljamo, ali kakšni so stroški pneumatika, ne, oziroma kakšne so cene. Zdaj recimo pri naših navadnih avtih v povprečnu, ne, 18 cul guma letna 100 do 120 evrov, ok, vem, odvisno od same dimenzije, a ne, me pa zanima, koliko je to primerljivo recimo z Impreco dirkalno, ki si jemo za horske dirke in zdaj formula. Se ni treba je tu točno, ampak tako okvirno, kakšni so ti preskoki?
Bom rekel tako, no, kar se tiče cenovnega preskoka, je tukaj na formuli malenkost bolj finančno prizanesljivo, kar si mogoče kdo ne bi mislil. Ampak, če pogledamo, bom rekel, z nekega logičnega vidika, ne, se pravi, glede na dimenzijo gume, se pravi, to v bistvu štircole so štircole razlike, samo dimenziji pneumatik. Tako da pač za tiste poznavalce vemo, recimo že če kupujemo za cestne avtomobile, ne, če pač kupimo 16-col pneumatike ali pa 20-colske pneumatike, to cenovni razpon kar precejšen. Ne, no. In pač isto se pozna tukaj, s tem, da kar se tiče same obrabe pneumatike, tudi tako na Impreza, sploh zaradi pač svojega 4x4 pogona zaradi večje teže, se pravi Impreza moja imela tam nekih tono 425 po performance faktorju, ne, se pravi bom rekel po FIA tehtanci, ki smo bili stehtani. Tako da bomo rekli tukaj, da je dejansko dobra tona razlike, ne, če pogledamo in pač bom rekel zaradi te tone razlike, se pač odraža tudi o sami porabi pneumatik, ne. Zaradi tega, ker pač, bom rekel, pustimo zdaj to, ne, se pravi, koliko downforce dejansko formula proizvede, kakšen je to, bom rekel, tisti mehanski pritisk formule tloma, ne, se pravi, pač treba to nekako tudi zanemariti, ampak načeloma je pač obraba pri formuli, oziroma vsaj bom rekel tukaj dotični in nasplošno zaradi teže manjša kot pri avtomobilu. Ne. Je pa pač treba gledati, ne, da so tudi, bom rekel, te specifične stvari, na katere je treba gledati, ne, da tukaj v bistvu ni samo teža, je tudi cena, ne, se pravi, tako da v bistvu nekako neka tista svetla točka pri formulah, če že gledamo z vidika stroškov proti avtoma, ne, so pač gume, pride pač malenkostno cenejši kos, ne, če pač zdaj gledamo po kosu in mogoče tudi po obrabi, ne, s tem, da pač, tako kot sem rekel, ne, zdaj, če gledamo gorske, ja, če gledamo pisto, ne, zaradi tega, ker pač na pisti se delajo kilometri, kilometri in je spet ko, ne, tako kot pač bom rekel, imamo za avtomobile neke določene specifikacije, se pravi, imamo soft gumo, medium gumo, ne, pač recimo pri Michelinu samo S5B, S5C, se pravi, petka je bila tista soft dimenzija, ki smo pač večinoma vozila, ne, posimo pa v bistvu še osemko, ki je bila pa, bom rekel, tista neka medium guma, ne, Clioti so ponovadi vozili devetko, Michelin, to je pa v bistvu pistaška hard guma, ne, tako da, kar se tiče stroškov, tako kot sem rekel, neka svetlejša točka proti avtomobilom. Še eno vprašanje, kaj pa tankaš pol tle? 100 ali 102 oktanca? Tankamo 100 oktansko, 100 oktansko gorivo, bencin, zaradi tega, ker smo se pač nekako odločili, je možnost mapiranja motorja, sicer, bom rekel, dobimo ven nekih 10 konjev več, ne, kar bom rekel 10 konjev, bih še ne rekel, da je malo, ampak ja, 10 konjev na slabih 400 kil je precej drugačnega pomena, kakor, bom rekel tako, iz prve roke 10 konjev več, ne. Tako da ja, če bi, tudi če bi zdajle 102 oktana noter točil, ne bi imel nobene veze oziroma efekta, zaradi tega, ker pač mapa oziroma pač računalnik ni sprogramiran, tako da bi, bom rekel, to pil vodo oziroma prišlo do efekta. Sam denarnica bi bila boga in to je to. Logično. Ok, zdaj pa recimo scenarij začetka leta oziroma, no in točno leta je prije, koledar dirko ven, ti si poklukaš, na kjer bi šel, pohljaš finance in pol je en teden pred dirko. Kakšen je postopek oziroma kakšno rutino navado imaš ti? Ja, mi v bistvu z ekipo pridemo oziroma se začnemo tam en teden prej pripravljati na vse, se pravi pač gledati, se pravi za stvari, so gume premontirane, so gume na feltnah, so pač stvari na mestu. Mislim, je tako, ne, se bom rekel si že, čez sezono so itak stvari tam, kam morajo biti in takole, ko smo delanci, kar se orodje tiče stvari, točno vemo, kje, kje je, ko mora pač vse biti po regalcih. Tako da, kar se tudi tiče samih priprav na dirko, bom rekel, je pri nas tako, dirka ponavad traja petek, sobota, nedelja, oziroma mi se ponavad, bom rekel, temu petkomu terminu nekako izognemo v narekovajih, ne, imamo pač, bom rekel, še svoje obveznosti. In pridemo na dodaten tehničen pregled v soboto in pač na verifikacijo. Ne. Sicer je pač ponavad ob sobotah tako, da je doplačilo 60 evrov,
za dodaten tehničen pregled. Tako da pač bom rekel, to je čist naša tako interna odločitev. Tako da ponavadi naš nek klasičen oziroma klasična rutina je tako, v četrtek pridemo sem, damo gume na kup, prištimamo orodje, začnemo že se pravi šotore, panoje, take stvari zlagamo na kup, ponavadi stojijo tukaj sred delavnice. Če enkrat se gre čez formulo, da so vse dol, pogledaš, raufi so, se pravi, cahni so, tam, vse štima, ole je, elektronka dela, sicer je to spet čist drugač, pa pač 10 nivojev višji, kot je bilo pri impreci, ker je to še vedno tovarniški izdelek in je narejen tako, da more delati. Ne. Tako da v bistvu, kar se tiče samega stresa pred dirko, je tukaj res precej manj oziroma totalno neprimerljivo s prejšnjimi sezonami. Tako da nekako četrtek pol tako zložimo stvari, v petek pol naložimo formulo na parkolco, se zapeljamo do Ljubljane, imamo to pač ponavadi pred hišo in ja, štartamo pol v soboto zgodaj zjutraj, zdaj pač tako, kot sem rekel, čisto odvisno od dirke do dirke, kdaj so tehnični pregledi, pa pač verifikacija, ampak ja, ponavadi recimo se v soboto štarta pol tam nekih šestih, pol šestih zjutraj, spet odvisno od lokacije, zdaj, če so to dirke v tujini, se pač gre seveda v petek oziroma že v petek zjutraj so pač ponavadi verifikacije, pa tehnični v petek popovdne. Tako da ja, tuje dirke, pač bom rekel, tu čist drugačen pristop, kot domače. Ne. Domače je ta bonus, ne, da so te relacije malo krajše in si pač to lahko nekako dovoljimo, če smem pač temu tako reči. Drugač pa tako, kar se tiče pa priprav oziroma znotraj ekipe, je pa tako, brat pa kolega, sta mehanika, točno veste, kaj morate narediti. Uroš tudi ve za svoje stvari, kaj mora narediti, jaz pa pač se pravi, tako kot vedno, a si to naredil, jaz se še vedno pač ko z večino stvari ukvarjam, prašam, a je to, tudi kar se tiče pol, ne vem, samih prenosov, takih mehanskih stvari, pa to, a si pogledal to, a smo pač, tako kot sem rekel na prejšnji dirki, da se pač, ne vem, to porihta, je to pač narejen, v bistvu tako čist preventiven safety check z moje strani, pa pač ja, jaz imam pa tudi svoj nek pripravljalen postopek, ritual. Oziroma rutino, ritual na samo dirko, ampak tako kot sem rekel, no, jaz sem že čist drug pristop, kakor v avtomobilu in sem pač tudi sam pri sebi veliko bolj pomirjen in dejansko pač tako, kakor se zdaj dirka oziroma na takmo nivoju, tudi zame pač, bom rekel, res sproščujoče, res grem z veseljem na dirko, no, in a veš, kakšen bi bil moj ritual? Jaz bi ga en dan prej opravil. Jo, točno to. Pa še na svet dneva. Kupte formulo. Je sproščujoče. Kaj pa recimo, ka te drugi vidijo formul, ali pa recimo že sem na prikolic, kaj pileš, kakšni so odzivi ljudi, otrok, javnosti, publike? Ja, mislim, so zanimivi. Zaradi tega, ker je pač to stvar, ki se ne pojavlja glih vsak dan na cesti, a ne. Tako kot smo rekli, bomo pa prišparali še malo vsebine za drugič, ampak ja, od lanske jeseni naprej je pač v naši garaži trenutno nekaj pri meni doma, tudi nova pridobitev, to je pač cestno legalna formula oziroma prototip Radical SR3 Supersport, tako da ja, bomo enkrat drugič o tem, ampak ja, je bil en izmed parih za cel svet narejen, ki pač bom rekel, ima cestno legalen kit oziroma homologacijo za vožnjo po cesti in ja, so odzivi kar no, pravi. Zdaj veste, tako da tisti, ki ste prišli tako daleč v videu, napišite spodaj komentar, če bi radi, da se gremo s tem pelat. Takoj, ko bo vreme lih malo bolj primeren, ko bo malo bolj toplo, ker jaz res ne bi bil noter v akvariju, kaj dež pada, tako da, kad se to zgodi, posnamemo še to. Zdaj pa še eno drugo vprašanje, ker vem, da obstaja tudi malo bolj taka nedirkaška stran dirkanja oziroma take stvari, ki so bolj
zato da se kolesa lahko vrtijo, nabiranje sponzorjev. Kako to, mislim, jaz si sploh ne predstavljam, pač, kako sploh pride do tega, ampak vsi vemo, da to pač more biti, pa po drugi strani je pač taka stvar ena res lepa oglasna deska, tako da priložnost za marsikoga. Si hotel reči, what do you do for a living? Kam dava na lepko cestni dirkač? Ja. Maš kaj v denarnici? ja, mislim, nabiranje sponzore, ok, ja, to je pač tist drug poglavje dirkanja. Dirkanje je ena stvar, pa pa pač, tako kot si večina predstavlja, da se dirka, sam dirka, pač ni čist tako, ne, pač ogromno neke papirologije in pač vseh ostalih stvari, ne, tako da bom rekel, ja, pač večina, ki niso v tem notri vidijo, samo pač bom rekel, tako tiste ta lepe stvari, tako kot razne formule verca in ki se pač predvaja po televiziji, samo ok, akcija, ne. Tista ta druga akcija, ne, se pravi, se pa pač dogaja v večini v off-seasonu oziroma pač takrat, ko se tekmovalen del sezone pač leta zaključi in se pač pripravlja na naslednjo dirkalno sezono. Je pa tako, ne, seveda, pač smo država, tudi sem rekel pri nas, ki govorijo, da se ne da, jaz sad ga popravim, pa rečem, da se da in pač vse se da, če se hoče. Je pa tako, no, pač dejstvo je, da smo država z majhnim trgom, še vedno se pač premalo ljudi zaveda, da je pač avtošport sam kot pač sam po sebi posel. Da to, bom rekel, je seveda tudi odvisno od tebe, kakšen imaš pač pristop do tega, ne, če si boš pač izbral nek hobi program, je pač, bom rekel, že v začetku stvar zastavljena čist drugače, če se pa pač, bom rekel, odločaš, da boš to pelel resno, ampak pač, da peleš to resno, moraš imeti pač tudi ostale atribute, da se pač to lahko greš in pol seveda, ne, pač to, kakor si sam zagnan, veliko je odvisen od tebe, se pravi, pač kaj lahko ponudaš, ampak to so spet pravim tiste poslovne stvari, a ne, ki pač, bom rekel, se od vsakega posameznika razlikujejo, ampak celostno gledano je pač pri nas situacija taka, kakor je, smo država z majhnim trgom, je pa pač mogoče malo ironično, glede na to, koliko smo majhni, je pač ogromen firm, podjetij, ki so pač res globoko v avtomobilizmu, a ne, da pač ne bom zdaj tukaj prav posebej dolgo vezal, a ne, Akrapovič je en izmed teh, pa to govorimo globalno res znanih oziroma pač najbolj znanih imenih, a ne. In ja, pač pa pač spet ta ironija, da nimamo svojega večnamenskega poligona oziroma dirkališča. Premalo ljudi, bom rekel, se zaveda, da je tudi, bom rekel, sam objekt poseb, lahko z vidika posla, precej orang zadeva, še vedno smo država, da glede na, pač, glede na število prebivalcev, kakor nas je, je pač ta zagnanost ljudi res, mislim, precejšna. Neverjetno, sej pač, že vidiš, ko pridejo ljudje na te dogodke, pač kakšna energija je to, koliko je to enih zvestih fenov, pa tudi prostovoljcev, ki na konc dneva jih noben ne vidi, pa se jim res premalkrat zahvalimo, ampak ja, mislim, tukaj lahko odpiramo to temo v bistvu kar pregloboko, tako da se mi zdi, da si čist zadost povedal. Ja, sej li hotel sem reči, da se pač jaz mislim tudi pri temu tukaj vstal, da ne bomo pač nadaljevali, ker zato spet, koliko, bom rekel, koliko sta prej vprašala, kar se tiče sponzorjev, je pač to neko področje, ki se pač da razlagati v nedogled, tako da je, bom rekel, da je z naše strani to tono. Kakšne so pa kaj želje za letos, za sezono, koliko dirk, vem, da če bi se dal, da bi vse, oziroma še kakšno več izven, ampak tak pričakovanja, želje, ambicije? Pa jaz bom tako rekel, prva stvar, da rečem zdaj, kar se tiče samih ciljev, sem jaz pač rekel, stojim za tem, da pač se gre iz dirke v dirko in z vsemi pač zadanimi oziroma pač izpolnjenimi kratkoročnimi cilji pridejo pač pol tudi, rekel, tisti dolgoročni cilj, a ne, se pravi, važan je tist napredek iz dirke v dirko, no. Kar se pa tiče samih dirke, pa tako, no, tako, kar sta pač že prej rekla, odvisen je seveda od financa, ne, to je pač prva stvar oziroma pogoj, kar se pa tiče letošnjih planov, je pa tako, no,
še zadnje leto sem pač mladinec v gorsko-hitrostnih dirkah in ja, sicer žele je bilo že lansko leto, pa pač tudi leta prej, ampak je, bom rekel, vedno bila situacija taka, da je pač nekaj vmes prišlo. A ne? Ne glede na to, koliko truda, trdega dela, odrekanja je pač noter, so pol pač seveda še druge stvari, a ne, ki imajo, bom rekel, nek vpliv na vse skupaj. Lansko leto je bilo tako, da tako pač, bom rekel, ker že tukaj vidimo, a ne, pač nekaj eksotične stvari, isto se dogaja se s opremo, a ne. Na lanskih, pač pred lansko sezono, ne, je bilo treba pač zamenjati gasilen aparat, tega gasilenega aparata od Lifeline oziroma Zero 360, jih je bilo pač nič, ker je tudi pač firma malenkost bolj eksotična in pač ni bilo za dobiti, tako kot zadnjega zobnika, ne, oziroma zadnjega prenosa, samo pač na Gorjancih pa v podnanosu pač čist pistaški prenos in bom rekel tako, kar se tiče pospeška. V glavnem, neefektivno na ne enemu, dveh, ampak pač na precej več področjih. Pa ja, no, za Ilirsko se pa pač nekako vse skupaj sestavili. Zobnik smo naredili sami, jaz pa pač moj kolega je pomagal tudi Gregi Kravosu, oziroma pač lahko povem Žiga, hvala, Žiga ima pač Race Lab in se ukvarja pač s 3D scanningom oziroma reverse engineeringom. Skupaj smo zbrali material, za katerega smo se odločili, pač rekel tako, neka dodana vrednost je pač, sem jaz tudi strojnik trenutno pač na inženirskem programu in je spet, kako sem prej povedal, za take stvari dodana vrednost, da bom rekel, ima že ti toliko nekega znanja, predznanja, da stvari zastopaš in se pač, bom rekel, pol s tem lahko da, oziroma stopnjuje, tako da lansko tu Ilirski je bilo tako, da smo imeli v bistvu na tisti eni dirki izmed treh, ki smo jih pelali, vse stvari, da smo pač lahko, bom rekel, res videli, kako se bomo odpelali, da je bil ta pravi prenos in vse ostalo. No. Tako da ja, zdaj pač kar se pa tiče za naprej, oziroma pač povem še to, lansko leto smo pač že na začetku spustili Regberg pa Skradin in smo pač videli, da smo zgubili toliko pa toliko točk in smo rekli pač vse tri slovenske dirke odpeljamo itak zaradi tega, ker je pač cenovno spet, bom rekel, tak pozitiven doprinos, ker so tudi in relacije in vsi stroški malenkost manjši kot dirke v tujini. In ja, pa smo pač posledično spustili tudi Buzeta, ne, sem videl pač, da se, bom rekel, raj, tiste finance, ki bi še lansko leto vložili za tisto eno, dve dirki več, da se jih pač raj, bom rekel, prišpara pa pusti za letošnjo sezono. In ja, pač v lanski sezoni je bil plan, da bi pač postali, oziroma da bi postal mladinski državni prvak v gorskih hitrostnih dirkah pri nas, ampak pač kako sem povedal, so pač bili dejavniki, drugi dejavniki, ki so pač to preprečali. Sem pa pač super vesel, sem lansko pač dobil potrditev in bom rekel, sam pri sebi in bom rekel iz vseh drugih strani, a ne, da je to res to, da sem se tukaj najdu in tako, kot sem rekel, ne grem več v avto. In za leto so stajajo pač isti cilji oziroma plani, kot lansko leto, odpeljati pač celo državno prvenstvo v gorskih hitrostnih dirkah, postati mladinski državam prvak v gorskih hitrostnih dirkah in odpela če kakšno pisto, no. Tako da pač plan je bil oziroma je še vedno, da pač se pele pista, zdaj začetek bi bil konec marca na Češkem, zdaj 11. marca imamo pač pre-season testing oziroma predsezonsko testiranje na Grobniku, 31. marca bi mogla biti pa prva dirka na Češkem, zdaj bomo videli, kaj se bo s tem pokalom zgodil, ker je en izmed glavnih organizatorjev, zdaj tako je bilo pač meni sporočen, malo bolj resno zbolu in bomo zdaj videli, kako je, ker pač to ta pistaški pokal, pista stroški proti gorskim so krat tok in tok in ja, ta pistaški program je bil res, bom rekel, lepo sofinanciran in tudi, bom rekel, neka super izhodišče za naprej. Ampak ja, bomo se videli, kaj se bo s tem dogajalo, tako da ostaja pa pač tist primaren plan, postati državni prvak v gorskih hitrostnih dirkah v letošnji sezoni, pa bomo videli,
A bomo še naprej ostali v gorskih, pa šli naprej z močnejšim dirkalnikom oziroma z močnejšo formulo, ali se bomo pa pač malenkost bolj orientirali na pisto. Tako da, zaenkrat je to to, kar lahko rečem, pa pa pač bomo videli tekom sezone, kako bo šlo. Ne? Super, mislim, ampak poleg vseh teh ciljev, vseh ambicij, se mi zdi, da pa ena stvar, ki je pa pač ne smeš pozabiti, uživati. To je pa, se mi zdi, da tista ta glavna stvar, ki nas itak pač vse v avtomobilizmu pač drži, vleče in pač poganja naprej. Tako, da enostavno uživamo v tem. Zdaj pa za konc bi jaz sam prosil, če še opišeš, kakšni občutki grejo po tvoji glavi, ker se ti enkrat usedeš noter, zapreš vizir in si na štartu. Sam še to me zanima. Uf, ja, to je čist drug svet. No. Jaz bom rekel, že odkar sem začel dirkati, to je pač ne glede na to, da sem bil prej smučarski skakalc, ne bila pač vedno moja želja biti v bencinskem športu in že ko sem začel dirkati, je bilo to nek poseben občutek, ta vonj bencina, to je pač spet ta neka zadeva, imaš vse, pa nimaš, da pač bom rekel, res imaš ta stik s strojema, ne, da sta eno, ta pristnost, se pač usedeš za volan, ko si na štartu dirke, tist največji adrenalin raš, ko vidiš pač na semaforju, da je še 10 sekund do štarta. Takrat že v bistvu, evo jaz imam zdaj kar... Mam se ti jaz malo, kar kocine, ja, ampak ja, pač že sam to, ko imaš v glavi, da pač bo konc tedna dirka oziroma tako, ko smo se pač prej pogovarjali, ta, ki pride teden dirke, se jaz tudi sam pri sebi rekel, začnem pripravljati na to, pač imam svoj poseben ritual. Je pa pač vse, kar lahko rečem, da sem pač v formuli, ne vem, kako bi sploh rekel, 10-krat, 20-krat, 50-krat, 100-krat, bolj sproščen, čist drug občutek, vibe, kakor prej v impreci, pa pač v Oplovih Adamih, ki sem jih pelil, pa pač v čemarkol še prej in ja, tako je, no, ki pa pač si res enkrat v opremi, čakaš, da te pokličejo iz boksa za naštart, pa pač veš, da je to tudi čez cel let, čez ves čas, ki delaš za to, da prideš pač na štart dirke in ja, pa ki te pokličejo, ki greš proti štartu, pa pač res tist poseben občutek, pa pa tako, ko sem rekel, ki pa pač na semaforju. 10 sekund do štarta, pa pač tisti res nek poseben občutek. Pa ja, veliko me tako vpraša, ne, kako pa je, pa s tako hitrosti, gor pa to in... To so neki posebni občutki, ne, jaz rečem, evo, lej, tukaj le kamerca pač zajame tisto vožno pa to, ne, pa pač tudi, kaj pogledam, jaz recimo še zdaj, če grem na računalnik, pa pogledam kakšne lanske vožne, mi srčno zdrip malo naraste, zaradi tega, ker pač bom rekel še vedno tako, kot da si tam. No. Ampak ja, tako, kot vsak mu rečemo, ne, pač to so stvari, nekje videti na kameri, drugo je pa pač dejansko biti tam, pa to delati, pa biti ujet v tistem momentu. In ja, pač enostavno je tako, ko štartaš, sem pač jaz v drugem svetu, povem, Vse se odvija, dogaja predvsej bolj počas. Sploh ne čutim te hitrosti, tako res, kaj da bi bil v drugem svetu. Pa pač nek tist poseben občutek, ki si rečeš tako, da je hkrat vse pa nič. Tako, nekak tako, evo, na kratk čist je neki moji občutki. Še dobro, da je garaž zaprta, kaj če ne, pa mojim bi se ti usedil, pa nama vtekel, zdaj tukaj ven. Jaz še nisem nikoli dobil toliko informacij od formule, pa mojem tudi Andraž, ne, in se tudi zahvaljujeva za ta tvoj cajt in za predstavitev in komaj čakava na malo bolj tople dni, da se zapeljeva še s cestno legalno formulo. Pa obenem tudi, da te vidimo na dirkah spet. Seveda, jaz pač tudi zahvaljujem vama, da ste si vzela čas, da smo pač naredili tale prispevek, da sem pač lahko delil z vama informacije, pa pač nekaj iz svojega sveta dirkanja in seveda pač tudi z vsemi, ki to gledate, pa poslušate. Se vidimo v naslednjem lohu.